z Instagramom in Twitterjem v slogi Boštjana Gorenca Pižame začeli tale dogodek, drugi po vrsti, serij pogovora o jeziku, projekta Pazi na jezik, ki ga vodi ta Rotaract klub Ljubljana in pa Rotary klub Ljubljana Tivoli. Projekt ste verjetno že zasledili na zabaven način, ozavešča o pravilni rabi slovenščine in s kom bi se bilo bolje pogovarjati o tem kot z Boštjanom Gorencem Pižamo, ki praktično njegov imenovalec vsega, s čimer se ukvarja, je jezik. Zdaj, ko sem brala intervjuje s teboj po internetu, sem zasledila zelo veliko besed, s katerimi se opisuješ ali pa te opisujejo od polikulturnika, od človeka z besedami, potem krvica besed. Predvsem zato, ker zlijete, da vsak dan jim polisala. Potem star zvonik je od tebi rekel, da si četrti dobri mož, ki v domove prinaša jezikovne dobrote. To je zato, ker sem mogel govoriti na stare špile za PlayStation. Ta medijska scena je slizna. In kot svojo najljubšo besedo pa navajaš žmoht. Aha. Je to sploh slovenska beseda? Ja, je. A razumete, kaj pomeni žmoht? Ja. Ja. Ni knjižna, ampak kaj bi jezik brez vseh barvitih koloritov, ki nam jo dajo različne jezikovne ravnine. Pač jezik ni podrazno, ni samo knjižna norma, seveda knjižna norma mora obstajati zaradi samega občega sporazumevanja, mora obstajati pač zato, da imamo nek priznanen jezik, v katerem potem informiramo tudi vse neke resne tekste pa besedila, ampak ne sme se pa gledati no, na druge ravni jezikov omalovažujoče, tako kot se je recimo kako je bila neka ta kanček, taka jezikovna gonja potem s tem kulturnim programom po drugi svetovni vojni, ker bilo edino zapričavamo samo tisto, kar se je našlo v SSKJ, kar je potem recimo Janez Minar zelo lepo posatiriziral na svojem sonetu v žlahni slovenščini, ki ga je Janez Obredišnik spisal. Kaj pa je zadnji ta žmoht? Ki ga iščeš, kako ga najdeš? Žmoht je pravzaprav, bi rekel, jezik vse, kjer čutiš to neko igrivost jezika, ne? Kjer iskanje vedno novih in novih izraznih možnosti, ki ti jih ponuje. Meni recimo je večjih teh žmoht je pravzaprav spremljati te govorice mladih, slenge, ne? In opazovati pravzaprav, kako se stalno in stalno nekako razvijajo novi izrazi, ne? Kako pravzaprav mladi prek nekih asociacij, prek svojih pravzaprav tudi doskar te stvari tako stavljajo v nekih zaprtih krogih, znovu v ožjih interesnih skupinah, kako pravzaprav iz nekih skupnih doživljajo potem tvorijo frazeme, ki jih uporabljajo. Se pravi, to meni žmoh ta konstantna evolucija jezika, konstantno brbotanje nekih novih besedi in izraznih možnosti, ki teh. Kaj pa meniš o jezikovni kulturi, Slovenci? Ja, to je zdaj tricky vprašanje, ne? Jaz mislim, da bi lahko bila boljša, ne? Da bi bilo, predvsem se mi zdi, da obstaja zavedanje, no, predvsem, da ja, obstaja neka norma, pa da mogoče prav ljudi načrtno kršja, da ne bi mogoče izpadli preveč po štirkanje, okay, ne vem, da ne bi. Včasih se pa preprostim, da potrebujem. Jaz mislim, da kar se nekih osnov jezika tiče, mislim, da imamo, no, da je neko to splošno obvladovanje, ki je pa vprašanje potem, koliko se nam da potruditi pri sami rabi. Tle mislim, da je ena stvar, ki bi mogoče pripomoga, kaj bi zdaj seveda vprašanje, zakaj ne, nekako pada ta splošna jezikovna rava, za kjer jaz sicer ne mislim, da bi bila alarmantna, kakorkoli, ampak da gre predvsem o tem, da dobivamo zaradi te ali to neke naglice ali oziroma načrtov maksimizacije dobička, ne, in klestanja vsega, kar bi lahko, ne, tistemu zadnjemu, najbolj pogoltnemu členu v verigi, zelo to je prvi člen v verigi, ne,
bi mu lahko črnilo kakšno drobtinico preveč, da že sami izdelki, ki bi morali biti jezikovno neoporečni, da nimajo. Ne? Tega pa zdaj, kar pravim, jezikovno neoporečni, jaz ne mislim tega zdaj, da pa je treba, kako bi prerekel, vse v knjižni slovenščini, ampak pač, da glede na zvrstnost besedila, glede na žanr, glede na nekaj pač govorce, če gre za literaturo, ki se pojavljajo v določenem delu, da pač jezik stoji, ne? Neka ta jezikovna strategija, zdaj je to knjižni jezik, gre to za slenka, gre za pogovorni jezik, gre za neka narečja, ki so uporabljena, ampak da stvari stojijo, ker dosti krat se zgodi, pravzaprav se gledajo tisti, no mogoče zdaj, koliko se tukaj, kar ste vpeti, tudi tukajšnje založniške vode, pa literarne, ne? Da se večina slovenskih založb žal izpušča vse preveč teh nekih kontrolnih točk, ki bi morale stati na poti vsake knjige, ki pride na tržišče, se pravi, da je lektura dostkrat zelo šepava, da že pri prevajalcih se špara, pa dajo nekomu, ki pač popoldne ene dve ure prevaja, čeprav zdaj zadnje čase tudi jaz tako časovno prevajam, tako da ne smem preveč časovno del govoriti, ampak pač nekomu, ki mu je to nekaj za sprot, ne, pa malo naredi, pa se jih zna, ne, on se gledal tri filme brez podnapisov, ki te zneta snijo, pa že zmogu, tako kot je. Pač, da pridajo do bralcev, potem jezikovno zelo šlampaste zadeve. Pričem rečem, se to je tista plaža, ki jo berejo, pa bojo neke te žepnice kupovali, pa to itak že nima nobene literarne vrednosti, zakaj bi se pa še z jezikom matral, ne? In ravno tukaj največja napaka tega pristopa, ker ravno te knjige, ki jih berejo neke širše množice, ki pridajo do velikega števila naslovnikov, bi morale biti jezikovno neoporečne zaradi tega, ker mogoče so tudi ljudje, ki nimajo že sami po sebi, mogoče ni pač zaradi nekih slabših bralnih navadov, če zakor nimajo tako razvitega jezikovnega čuta. Ne? In če ti pač dobiš knjigo, ki je polna, ne vem, v prvi vrsti sploh nekih kalkov, dobesednih prevodov angleških frazemov, potem jasno še, da še naša slovnica ne zdrži, da so vejce nametane, tako kot bi imel pač, ne vem, pijan lektor na tiste tri minute, preden gre nazaj na sindikalno žurko, če moram, da direktor imel sindikalne žurke, ne. Ampak nekaj početčko, ampak se pravi, ravno tle tu se dela neka ta zelo grozna, ne, pa tudi mislim, da bi mediji, kar se tiče in v tej sploh tudi spletni, kar se tiče, ne, ta zdaj nuja čimprej prit na linijo, čimprej dati novico ven, ne, tudi reče, a se to pa nikoga ni delo prekirati, se to pa njeni naši vladajo, a ne, kar piše, ne, no. Tako da ja, po drugi strani pa spet, ne vem, če gremo te nekaj raziskave, koliko smo funkcionalno nepismeni, ne, Slovenci se pa tudi, jaz, ki sem že bil parkrat v teh nekih položajih, ki sem izpolnjeval kakšne obrazce pa formularje, začel povražati, smo res funkcionalno nepismeni, zato ker ne znamo izpolnjevati obrazce, ali so bili pač funkcionalno nepismeni tisti, ki so sestavljali te obrazce in so vsake, mislim, kjer je pa odjasno vsako navodilo tako, kot bi tam sfinga pred tabo stala, ne, tako, no, ne, ima zdaj, a bo že kaj že bilo, ne. Kaj pa recimo reklamna besedila, če na dom dobiš brošuro in je v njej besedilo, ki ni tako, kot bi moralo biti, a te to odvrne od recimo nakupa izdelka? Če je dobra cena, ne. Če je dobra cena, ne. Če bi mozdele, ne vem, da bi dobil, da bi rabil nov laptop, da dobim reklamo, da je na mest Jurija VI, da mi ga dajo za 800 in odpustim vse napačne predloge, ne rabo ljudi, nekaj to. Bi jih pa malo po stran gledal, ne, to priznam. Ampak se vidi, mislim, da tukaj se vidi, da je bilo parkrat že zelo nek tak glasen odziv, ko se ljudje dejansko sami upozorili, ne, da so stvari, pa zdaj ne vem, če se spomnim, mislim, da je ena najbolj tistih kladatnih teh primerov bil tak, ki so v Mercatorju, ne, naredili nekrat neke plakate dal na Hrvaško, pa so jih na pol prevedli. Nek napis, ki se je potem po Ljubljani, po Džambu tih, ali ene bila bizarna, kaj da že ta dole, ki so na obali, ki moraš nujno prevesti v italijanščino in potem je bil neka ta varianta, kot
obroki, da je bilo ne plačilo na 15 obrok, ne, na 12 obrokov, da sem jo dejansko imel kot plačilo na 12 obrokov jedi. Ne. Je v italijanščini pol pisala in so tudi ljudje ne, skočili po koncu, pač, da ne. Tako da, jaz mislim, da imamo ne, je, pa neko to vse posejeno zavest, ne, da je treba paziti na jezik. Seveda, potem pa prideš pa tudi do trenutka, ko sam brskaš, ne, pa tukaj že, da bi ta vejca bila, ne, pa si upaš narediti tako kot Cankar, ne. Si tako kot Cankar rekel, ne, pač oni poznajo oni znajo slovnico, jaz znam slovenščino. On je bil, ne, on se ni pustil niti ene same vejce popraviti. In meni tudi pravzaprav to nam je citirala naša moja učiteljica, profesorca za slovenščino, profesor Soča Šriga na Kranjski gimnaziji, ki je zelo kriva za to, da jaz počnem vse te stvari z jezikom, ki jih danes je rekel, pač, da je prav, prav ja, vejce so 80% pravila, 20% po občutek za jezik, da veš, ne. Čeprav je res, da doskrat jaz sam na sebe zelo, ki meni recimo vejce težave delajo, je pravzaprav ta navada, ki jo pobereš iz angleščine, kjer imaš razna prislovna določila, krajevna, časovna, ločena z vejico. Ne? Potem tudi, če kar v slovenščini, tukaj se doskrat in tukaj moram hvala reči, da sani pol, ki mi tako lepo podčrta tisto vejico z modro. Ne, to je pa slovnično, ne bo šlo. Ne? Rečem, ej, hvala, najbolj porabim njih 110 evrov letos. Jaz pa pažem, da recimo ljudje pogosto v slovenščini porabijo vejico v primerih, ko je v govorjenem jeziku predavljen. Ja. Takrat se to je, to je mogoče tista iz osnovne šole, ne, ko smo, smo brali na glas, pa je bilo neko je vejca, vdihnemo, ne. Ali pa kerk, pa imaš te primere, ne, pred kerki ko dače vejca skače, ne, pa imaš kdor trikrat vejca da, dvakrat vejca da, ne. Pa imaš dve odveč, ena pa fali. Ne, to so, ampak ja, meni se zdi, tukaj bi bila notena stvar, ki se sem doskrat že v kakšnih teh pogovorih, ko meni se zdi, ki mogoče zgrešimo en segment, razvoro, neko možnost za večjo jezikovno zaveščenost, so fakultete. No? Da se mi zdi, da bi morali na fakultetah uvesti nek predmet, pa neko slovo ne bi zdaj rekel pismenjevanje, ampak jaz bi nekaj reč funkcionalne pismenosti jezikovnega ozaveščanja. Ne? Ker vem, da je pač iluzorno pričakovati, da bi imeli predavatelji, sami profesori, asistenti, ne? Da, da med tem, ko pregledujejo izdelke svojih študentov, še čas še slovnično jih popravljati, ne? Če bi bilo zanimivo, ne mogoče. Ej, si sem znal vse, ja, ampak si zaradi jezika padalo. Ne? To mogoče bi bilo kontraproduktivno, ne? Ampak da bi bilo nekaj, ker jaz sam pa vse vidim, da sem pravzaprav pogrešal, ker sem v tretjem letniku, ker smo na angleščini, ker smo dobili prevajalske predmete, meni se je poznalo, da dve leti nisem delal ničesar v slovenščini. Ne? Je bilo že treba malo bolj razmišljati, kam, kako in jih. In ravno to potem tudi, da sem imel to prevajanje, pravzaprav sem imel srečo, da sem imel tudi potem kontakt z pravili slovenskega jezika. Ne? Še nekaj me zanima, prebrala sem, da si pisal ali pa morda še pišel za revijo Joker in sicer opise... Ne piše več, kaj ni več. No, pa se pravi, si pisal in gamerska kultura ima nek svojstven žargon. A si ti bil kdaj gamer oziroma kako gledaš na to, da recimo mladi v knjižnicah, srednji šol ali pa ko se dobijo v nekem kafiču med sabo govorijo v neki poslovenjeni angleščini. Ali pa recimo obstaja tudi nek slovenski boy band, se imenujo, ki tudi v svojem jeziku, tudi v intervjujih, recimo zelo veliko uporabljajo takih izrazov, recimo, kaj se vem, nismo mogli dobro deliverati. Kjer boy band je to? Ja, meta. Všeč, da smo tog dan, da sem boj met. Da to bi všeč. Jaz mislim, da ravno, kar se tiče te gamerske, jaz sam nikoli nisem bil nekaj, čemer bi se rekel hardcore gamer. Ker sem bil v gimnaziji, takrat smo, ja, smo napolno nažigali v stolovščine, od Lucas Arts, od Monkey Island, od Indiana Jones, Day of the Tentacle in tako naprej.
Ampak potem pa je bil računalnik, nisem imel spodoben ga, da bi karkol igral drugega razen minolovca, ker sem bil kar hud. Je brez ravno priznal, čeprav je zelo počasnega računalnika tutura počasne tekla, pa ne zato ima to dobre čase. Je ravno Joker tisti, pravzaprav, ki je več, zato je revija, ker se mi zdi, da je podaj, ker pa sploh ne bi rekel slovenčih, ampak je res naredila veliko za ohranjanje nekaj take žlahtne, čeprav kanček prismuknjene slovenščine. In se dejansko na cele generacije mladih so vplivali, da so med sabo govorili v starinski slovenščini. Ne, kjer sta in David in Sergej in svet tudi pokojni Aleksander, ki so bili ta trojica zarosniti Femo Quattro s temi svojimi bravurami jezikovnimi, so zelo se trudili. Ne? Recimo ne, Milan Kleč, priznani slovenski literat, je dosti pomenil, da bi najredu se ga bere Joker. In da bi morali že izdavno, da prišli malo nagraza in mogoče jo posthumno lahko dajo. Da ja, zdaj, ta problem tega je, pa če gremo mogoče na to, pol slovensko, pol angliško. Jaz ne bi rekel, da je to gamersko. Vmes, ampak bi čist preprosto zaslednje za to, da pač mladosti slenk vedno vsrkava iz tistega, s čimer je obkrožen. Tako, če gledamo od nekih izrazov že sam, kako so bile za neke zabave, ali si imel iz nemščine neko obdobje, ki si imel polno srbo hrvaško, mislim, polno 90-ih se je začelo to iz angleščine sploh ne, na veliko prevzemati, pri čemer je pa na prelomu tisočleta prišlo do te pač ljubljanščine, ljubljenščine, kakorkoli si rekel, kjer pravzaprav se mi zdi, da je bila tako zelo pretirana in se je govorila predvsem ironično, ne, da mogoče je pa, kakšni so bili tako zrejo, vzemo pa jaz skor, pa bom rekel, ne, a imaš kakšen, ne, kaj gre malo dolga vokat, pa meha fritkat, ne. Ali mislim, da to so le predvsem te neke urbane legende, da je nekdo nekoga slišal, ampak so ljudje bolj tekmovali vse med sabo, to lahko bolj bizarno neko to jezikovno spakedranščino. Ampak ja, dejansko ti uporabljaš, stalno ti pronicajo govor besede, ki jih sprejemaš. Ne? In zdaj pravzaprav sploh se vidi pač zitak z razmahom interneta, da se je večina postala zelo tako pravzaprav po neki, ja, že same nuje dvojezičnih, ne, kjer ti dejansko komuniciraš ves čas na svet. Ne, recimo jaz, pa mogoče bo tudi ne, kolega Harlamov, bo pritrdil, recimo ne vem, za večino nekaj, če koliko te zanima nekaj pop kulturnega, kar ni čisti mainstream, ampak recimo, da je kanček bolj nišla, pa zdaj govorimo to mogoče o nekih, pač z področja, kjer se jaz dosti ukvarjam s tem, recimo z nekaj televizije, serije, pa to, ker imaš pač, ti ne boš v slovenščini našel nekih kritiških tekstov, okay? Če hočeš ti, ne vem, nekaj bolj poglobljenega, nekaj bolj, ali pa tudi mogoče redne debate, nekaj se dogajajo na forumih, na Redditu, na Twitterju, kjerkoli o določenih nadaljevankah, to pač večina stvari poteka v angleščini. In ti pač potem, in ti na določenih poljih, s katerimi se pač ukvarjaš, potem tam dejansko ti začnejo angleške besede pravzaprav prednjačiti pri uporabi, zato ker jih večkrat uporabiš in ti, kdaj, jaz sam presenj film, kam podcaste snima, ravno to pretekaš na nekih televizijskih, filmskih izrazih, je ti prej najdeš angleško besedo, da sem pa naredi tak filer, kot sem men sem krat naredil in tak super, ta se kozla sem ustrelil, da me še zdaj Matej Šluzar zajebalo, vsakič, kaj me vidi. Sicer, ne vem, zakaj sem iz MMC-ja nekaj klical, ravno te, ta zlata doba televizije pa nekaj, pa o scenarijih, pa to, pa nekaj, pa kako je pri nas to podhranjeno in sem v tistem trenutku, ko sem govoril, mi je tako, ne vem, zakaj mi je prišla iz ust beseda scenarizem, ne vem, scenaristika, ne, in ko sem se pa je zavedel takoj, ko sem se rekel, pa se bo bil popravil, ne, pa nisem, ne, pa sem tako do, ej, kaj ta scenarizem, kaj jaz počnem, ne, kaj na dvori, kaj se je to, to je kaj noga, kar mi ne vemo. Ne, tako da se zgodi tudi poprečnim to, da pride do kakšnih napak, je nič kaj skromno, ki pomnil. Ne, ja, ne, in je zaradi tega, pravzaprav, če zaradi te neke globalne komunikacije in
pride do prepletanja, ne, po tem jeziku. Jaz tudi ne vem, pa se pridem, da se pa otroku, pa stvarno v 5 let pa pol staro, ki zelo veliko pač je, da gleda neki risank v angliščini, igra igra v angliščini, bere knjige in tako da očak, pač mi se pogovarjam in nam tako pol, ne, tudi tako da je prav ravno to, mislim, ni klik, da bi deliveral, ne, ampak so podobne fraze, a ne, zdaj, le igrava kar se, ne, pa le, zdaj te bom side bashal. Ampak vzame angliški, ne, pa ga lahko pravilno sprega po slovenstvu, tako da vsaj nekaj sem naredil. Omenil si, da je ena glavnih, da je eden glavnih ključev za to, da imaš tako rad slovenščino, tvoja profesorica Soča Šligar iz kranjske gimnazije, pa tudi babica, ne, da je navdušila za branje. Kako je bilo s tem? Kaj si najraje bral, pa recimo napisal si slovenske klasike, kjer se naši pisatelji in pesniki, kjer tvitajo Facebooka in tako dalje. Kako bi pa zgledal recimo tvoj idealen seznam domačega radija? Da si ti zdi, da te kaj manjkajo v srednji šoli na teh področjih? Ali si bil na tisti strani? Ne, v srednji šoli se je kar Twitter sem. To ni vprašanje. Ja, sem prejel to, pač, da smo živeli na robu industrijskega kompleksa v Disku, ki sem pojedin otrok v radiju, ki nam je šla še več, pa sam ceste, pa tovarno okolje, sem v babico, ki je bila bolana in prikovana na posteljo in nekaj časa še pač ni mogel jih skakati z mano tako. Mi je pa brala, pripovedovala zgodbe, brala in sem tudi, pač mene so začela zelo hit pač te črke zanimati, pa kaj in zdaj sem naučil brati. In sem pa tako, mislim, sem požiral sem vse tiska nek klasičen muljstva. Jaz sem pa srečo še, sem bil še ta generacija, ki smo imeli Mikijev zabavnik, pravda, da si enkrat tedensko dobil ene par stripov, ki so bili kakovostno prevedeni v slovenščino, pa zdaj pa je tak politik in zabavnik podbral, ne, še za malo debel drastne stripe, pa nekaj te, to je bilo pa recimo že do, to je tam 9-10 leta naprej, ne, pa razne članke nekaj. Knjiga sem tako vse zelo, ne bi rekel, da sem imel nekaj tako profiliranega od, mislim, vem, da sem imel neko obdobje, pet, šest razred ali nekaj tazve, da sem prebral celo vrsto njih knjigov Wild Bill Hickoku, tam v knjižanci, med tem, kaj vine tu sto ne prebral, ki sem ga doma kupil, da vem, že takrat nisem bil, se hotel več kaj tako za Marksa, pa se spomnil, da je bil Unmej, tako da to so te kapli, ki nas begajo. In se je videla že ta moja buržoazna usmeritev, ne, takrat. Umazani buržuj, ko bom odrastel. Tako, za te znanstvo, fantastiko, pa to nekaj sem tudi že tam 7-8 razred, pa sem 5-8 razredu sem spoznal Douglasa Adamsa, ki mi čisto, recimo, mogoče še prej, to zelo nekih teh Slovencev, recimo Primož Leopolda se podoča, no, sem ga zelo, pač ves čas sem govoril te neke bolj humorne, pa od, ne vem, potem teh najsežkih bitnih Hrošev, ki so mraku, od Marije Filipe Pelene, se zdelijo res, božjih nekih teh najsliških romanov z druge polovice 20. stoletja. Do potem, ne, ja, pa sem Douglas Adams in potem sem v prvem letniku v srednje šole sem pa prišla pod roke neka čist bizarna knjiga od Toma Kočarja, človeka, ki se ga starejši mogoče spomnite, ker ste skupaj srečno, ker Malner je v tem sred 90-ih v Studio City delala čiste manipulacije, ki sta pač imala intervjuje, pa postavila pa nekaj zajebanska vprašanja in upravila tako. No, glavno, on je napisal, on je zdaj sicer toliko moče zdaj bolj pravljice piše, zdaj so zdaj tudi lahko nočne svetske postvarja, ampak mislim, da leta 1991 je šla njegova knjiga Zmaji so, pa na listki knjigi, ki ima takrat neko zbirko prvenci, ki sem mislil, da bo še so Aleksandar Zolot, takrat urednik, uči, da bo res dolgo čuden dan, ki je to požegnal, ampak sem vesel, da je. Taka knjiga je zelo bizarna zgodba, ki je zelo ta zajebanski postmodernistični pristop je bil zapravo za pastiši, z nekimi prilogami vmes, zelo tem, pač
dejansko pojavljanje avtorja in zapisovalca zgodbe noter v sami zgodbi, do ne vem tega, da so nekaj kot 30 poglavje začeli objavljati oglas, da se je izgubilo 46 poglavje, pa da ga iščejo, ne pa kje sem. Pa, dejansko je bila pravzaprav to knjiga, v kateri sem videl, kaj pravzaprav vse ti lahko, kaj lahko počneš z literaturo. Ne? Da pač, da tisto, kar smo prej brali, ne, vso osnovno šolo, pa do takrat, pa prvi, pač, in konc konca nek ta zelo linearna pot odadoba. Ja, imaš pa nekaj te stvari, ki skačeš nazaj časovno, ne, pa se, ampak strukturno je vse eno zelo homogeno. Ne? Pač, potem vidiš, kaj pravzaprav, kakšne vse neke prijeme, orodja ti daje jezik, ti daje književnost, da ustvarjaš neke humorne učinke in ti smo pravzaprav pod nekak punt, tako da ja. Sem pa pol še, kar se tiče branja, v srednji šoli še vse prebral največje države, ker znal sem jo tega redniku, na Partisu. Priznal Wuthering Heights sem prebral s pomočjo Cliff's Notes, ker mislim, ni šlo, ni šlo, to pa. Edina verzija Wuthering Heights, ko jaz priznavam, da je legitimna juna iz Monty Pythonov, ker z signalnimi zastavicami. Pa te prijenče ko zibke. Kako pa je šla potem ta pot od študija angleščine do bil si urednik za mladinsko reprezentativno pri mladinski knjigi? Zdaj pa prevajaš vse praktično knjige za otroke, pa fantastične zgodbe in romane do tiste glavne. Ja. Ne pozabimo niti literature za psihično močnejše. Kako je pač, prevajalstvo me zagrabilo dejansko v tretjem letniku, ko smo dobili ta predmet na faksu, spravo prevajanje angleščine, prevajanje slovenščine, ker sem bil samostojec. Prej sem, ves čas sem, čeprav sem tisem obrata, ne, s kolegi, ravno prej s tretjem, pa s pokojnim kvatrom, pa to pa smo po tvorbi debatirali, to pač cel preček, nismo zelo veliko penterja, preček, ali pol debate, kako bi to šlo ime prevedel, ne, že takrat, ampak zdaj, skoraj sem mračal, da bom nek ta perfoksta, te ful perfoksta, Robin Williams, sem bil što mrtvih pesnikov, ne, ker te dimenzije vsi, kako hočemo biti perfoksta, tako reče, ovaj, zdaj pa ta ful perfoks, nekaj bojo gor stopil, ne, o Captain, my Captain, ampak zmeri poznamo, da sem mu en fentov razumil, ne. Se ni bil on kriv, no, ampak vsejen. In takrat je bilo to prevajanje, me je začelo skozi bolj mamiti, ker sem bil absolvent, ker sem zaključil, no, četrdetnik sem čez poletje prevedel Erika, od preče, da je zelo kratek roman. In se mi zdi, da sem kar v redu naredil, no, pak sem bil 3-4 leta, ker sem šel čez ta prevod še enkrat, sem rekel, dobro, da je to sam v enih kopij, še obstaja na moji polici, ker je zelo še pavo in kruljalo vse skupaj. Na faksu smo že imeli te neke delavnice, smo se jih sami organizirali študenti, pač angleščina pa prevajalci, smo imeli, da smo ne malo nek cash dobili od študentske skupnosti, pa smo potem malo povabili kakšne naše profesore, oziroma kakšne, ki smo jih poznali, pa da zdajo dobro, ne, tako da sem potem že dejansko na faksu, pa poksel v studencem, ne, pokojni Vasi Acera, ne, ki je bil pa Andrej Jeskubic, recimo z njim smo, ne, smo se ukvarjali z Joyceom, ne, smo na enem teh delavnic lahko en dan pač delali, ne, 6 stavkov iz Filipa Zuojka, ne, in se pogovarjali še s par ljudi, no, in v glavnem, kada me je to skozi bolj nekako mamilo, potem sem pa ravno na enem teh delavnic, Tatjani Žena, zdaj cestne, ko mi je zagaja, šla sva Štucuno, ker bo treba pač neko zalogo pijače obnoviti tam, pa iz srednje, ja, prvac na mladinski rad te koga zaprevajati, pač ne. Nisem nikoli imel problemo s to brezsramno samo promocijo, kar se literature tiče. In rekel, o ja, ne, imam eno knjigo, ki mi je sicer sram, jo komu da tam pa gled, da te testiramo, in to je ta knjiga The Oracle Book, oziroma knjiga prerok v slovenskem prevodu. Zdaj, toliko debelo knjigo, pri čemer je na vsaki strani točno en stavek.
In jaz sem prišel pač malo njene, kaj je to, da imam, da jo poglede in se pogledam, kaj uporabljati to knjigo? Zamislite si vprašanje, napravite par prečiščujočih vdihov, na to pa pojdite s prstom po knjigi in tam, kjer začutite, da se skriva odgovor, odprite. In knjiga vam bo pomagala. Jaz se kak je knjiga, a ne te prevedem? In grem čez in odprem in je bilo Avoid it like a plague. In pač, ker nekaj nisem znal upoštevati dobrih, dobronamernih na svetu, sem se lotil in po tiste knjigi takoj prišel kapitan Gartnik, ki me zdaj že 15 let spremlja. Potem pa neki romani od Milijona od Boysa, pa potem sem zelo hitro delal še, kaj sem delal, kateri zvelinske zadeve za domažno založbo, na sanjah so mi tudi zapregal, tam sem sploh, ker sem dolgo to priložnost, sem delal preče, pa gajme na Good Omens, to mi je bilo čista tako. To je knjiga, pri kateri sem do zdaj najbolj naužil, sicer sem tudi največ krvav ga potu prelil, ampak je bilo to zelo nagrajujoče to delo. Ja, in potem je prišel Baba ta Martin in tako se zgodil, da me je Adam Grinovič, urednica, ki je zakrivila tudi klasike, ki bi rekla, a bi ti kakšno knjigo naredil. Najprej je, da imamo dele fantazijske knjige nekaj tudi, tam pač pa ti bereš tega prečeta, pa to je ti tak fantazija, a bi ti... To pravi se rekel, pa če vsi kolegi pravi, kako je hodo, jaz še nisem prav deli, da preberem, ne, in povem, in sem začel brati, sem v šusu prebral vse tri knjige, sem rekel, ja, bi to delal. In nisem vedel, v kaj se spuščam, ne, prej, ko sem delal te kratke knjige, pa sem tako, pa če sem malo zaspal, pa dovoljeni urok, pa sem si pa en teden malo bolj delal, ne, celodnevne, pa sem skoraj sprašal, ne, pa pa kaj krat knjiga 800 strani, pa možda jih v dveh tednih nadoknadim za bušavanje v mest, tako da je bilo tudi zelo dobra taka malo lekcija, kako razparcelirati čas, česar se še malo zelo se počuje. Zdaj, pomeni si Nila Gaimana in pa Terija Pratchetta knjigo Dobra znamenja oziroma Good Omens. Za ta prevod si dobil tudi častno listino, imenuje se IB oziroma YBB, IB, mednarodna... IB se sliši tako ruškano. In ja, tu podarjajo drugi knjižni ustvarjalci. Ja, ta IB je, ne, tudi to mednarodno društvo za medijsko zadruštvo in medijsko literaturo, kar bije narodne nagrade, da vsake dve leti se dogaja, pač da vsaka država članica izbere eno avtorico, eno ilustratorko, eno prevajalko, ne, oziroma ilustratorja prevajalca, in jih potem izbere med sabo, da se zmenijo, pač kdo je to, kako bom bi dal, in potem te povabijo na ta kongres, in jaz sicer nisem šel, ker sem čakal otroke takrat. In si pa na te častni listi, no, je tako fino, ker veš, da se ti to pač da ljudje, ki se ukvarjajo z mladinsko literaturo in da si res dobro naredil, če si jih predpričal, sploh to nekaj več, kaj tam do 35-ga leta, koliko je že za te mlade prevajalce, ne, pač se... Mislim, da ti, ja veš, te so vrejtove najstniška, kako se reče, ti za mladega prevajalca, ne, dajo, pa to pač moraš kaj bolj konkretnega narediti, no, tako kot saj tega Valterja Mirksa, pa kaj, ne, da ti tudi mladinske poglede, ne, če pač, če gledaš te čist preveč zajemalske gadnike, ne, in si ti tam material za to, tako se pa vesel sem vsak pa eno nagrado bolj. Prevajanje zahteva tudi zelo veliko raziskovanje jezika. Kako ga ti raziskuješ, pa kako je recimo prevajati fantazijsko literaturo, ki pogosto zahteva tudi materščino? Pa ne vem, kako je zdaj rekel, da fantazijska malo več truda. Se zdi, da je pač... Mislim, prevajanja recimo ini in... Ja, pa to se pa spomneš lahko, veš, huje, če imaš nekaj, kar je tukaj, zdaj imaš 500 nekih tehničnih zadev vnotr, kaj se točno prevodi. Jaz sem lahko spomnil, pa kaj bo, kaj, ne. Če imam več svobode, ni treba, ne vem, za eno besedo, pa čeprav probaš, ne, najdem. Zdaj, kakšen zel, pa fantazijskih je problem, na kjer sem jaz naletil, pravzaprav tudi, pač, podhranjenost slovenščine pri samem viteštvu, ker pač mi
nismo imeli te stvari, ne, pri nas, konj, ima oklep, to je to. Ne, pač v angleščini imaš točno ta sprednji del glave je enimi, ta zadnji del glave je enimi, ti skrb od spoda je enimi, za na noge posebej ni oklepa, ne, pač. In potem, to podavate dodaj pa tako, kot prevedeš, da ja, konj je bil v oklepu, ne, niso ni kvete, tako, kot je naredil Levstik, ne, v Martinu Karpanu, ne, ki je napisal pač, kako je šel noter v tisto orožarno, ne, ki je napisal, da je Martin Karpan je gledal sablje, meče, ščite in vkakor se še reče tem rečem. Tudi na Wikipedia se bodi dalje, da malo preveril, da je kar sve. Da, Milan Cvihar variantica. In je, no, da, ja, tle so, kaj še ne tistere, ampak mene si pa zmišljuješ, ne, meni je, ki tako razumel to, ta jezikovna kreativnost, no, to mene vleče, ne, in potem pravzaprav bolj to tudi, kako potem iskati te neke kontekste, kako prevajati, kako čim bolj, ne, verno, ne, nekako prenašati. Zdaj, da je to pač kot je Branko Grodišnik, ne, ima, se redimo to njegovo, ko pravi, ne, pač, da pravzaprav to je pač ta meta mreža jezika, kjer stvari že obstajajo, kjer imaš te korene, kjer imaš pripone, kjer imaš predpone, samo pravilno jih moraš skupaj sestaviti, ne, zdaj, največji uspeh mi je takrat, kar jaz kanaridem, ne, ker mi uspe narediti neko besedo, zelo neko pojmenovanje, ki se sliško, da bi pravzaprav lahko bila del jezika že dolgo časa. Ne, recimo, pa stvarno tudi pri fantazijskih je pa problem mogoče ta bil pol, ki se kdaj zgodi, ker dobiš kakšno ime, ampak ga ne moreš uporabiti, ker te vrže ven iz fantazijskega sveta. Ne, recimo, ne, bi pri Martinu, ne, ja, pa sem to sem tudi, mislim, da je parkrat že omenil, ne, ta River Run, ne, kjer se pravi, zdaj, okej, okay, zdaj gremo nazaj na Joyce-a, ne, se pravi, River Run je dobi se, pač je citat iz Finnegan's Wake-a, ne, to je to, zdaj, da bi šel jaz, ne, ni malo prevoda, da bi šel to, ne, gled, pa bi tam ven vzel, pa sem rekel, okej, bom nekaj naredil s to, ne, pač imamo grad, ki je ukleščen med sotočje dveh rek, ne, in če gledamo v slovenščini, najbolj logično pojmenovanje za ta grad je Medvode. Ne? Ampak zato, ker je Medvode tukaj znal, pač bi vsakega, ki bi bral to, pač bi ga ven vrgal. Zdaj, te iz te imerzije od tekst te ven potegne, ne? In ne moč potem tega, ne, uporabljati. Tako da, ne, tako da tudi, a ne, in potem je to tle nastala rečnjava, ne, kjer je pravzaprav spet s to reko, ne, ker je že tam v korenu, reka in potem pač daš neko, to je, ne je to tako všeč pri slovenščini, ki lahko s temi obrazili tvorimo in krajevne in neke poimenovanja za ljudi, ker pač v angleščini mora zmeri na koncu ali tlejs, river, mountain, ali pa man, woman, pri nas lahko pa samo na obrazilo na koncu, daš, ne, se mi zdi, da je dosti bolj elegantno deluje na temo, ne, ne, recimo tudi, ne vem, en, ki bil Ash, ne, bil Ashmark, oziroma da Ashtown, ne, kaj je spravo jesenice, ne, ampak spet, ne, možda je jeseniško potem, ne, zato, da nima preveč iz tega, da, ne vem, ali nekih stvari, ki so čist bile tega, ne vem, da ne imaš reach, ne, ki nekje je dalja, ne, ki spet pač mogoče imamo vsi te iz šole, tist, da smo kar slišali te modre dalje, ne, to pesem in imamo, ne, nam beseda, da ne, recimo, zinišče, da, da tako smo zelo dost debatirali in sploh bi bilo zanimivo potem gledati, če že potem, ko je knjiga že prevedena, zelo tudi neke debate na forumih, ker so ljudje pa debatirali, ker bi ta zemišče je bil dost tak, ker ta Winterfell, ne, in zdaj, kaj je zdaj ta fell, ne, ali je zdaj to neko krzno? A je fel, ne, Winterfell, zimen pelc, ne, se pravi neko zimsko krzno, ki ga daš gor. Ali je to zimopad, ker tam v tem gradu pade zima, ne, ali karkoli bi bilo. Ampak potem se pa meni zgodil to, pač, to je pa ena stvar, ki sem jo dobil od nasvet od Branka Grodišnika, je pač, da če si ti prevajalec, ti rabiš Oxford English Dictionary, ne, OED, pač drugo, ma premalo bo. Za takrat, kaj hočeš, ne, karkoli, jaz sem ga zvedel, kjer ti dejansko pove, da je fell, ne, čeprav to sem zvedel potem, ker sem prevaral že tretjo knjigo, ampak sem že dosti pametno rešil, ne, ampak je fell, je obrazil, oziroma drugi del nekih zloženk v angleščini, čist stare angleščine,
ki pomeni dvignjen svet. Ne? In je pravzaprav se v sodobni angleščini ohranil samo v par krajevnih imenih. Zavrati, da nima nobene zveze, ne s padcem, ne z ničemer, ampak je. Ne? Tako da dejansko potem pač, jaz sem takrat, kako pa tudi pač, da ja, iščeš besede, ki bojo nekako tekoče, ki bojo šle z jezika. Ne? In je tako zimišče, ne? Je dejansko stara beseda, ki sem jo našel v Pleteršniku, kar je spet svoja zgodba, kar sem prevalil ta prvi del Igre prestolov Pleteršnika, še ni bilo v digitalni obliki. In ni bilo niti te ponovne izdaje, tako da sem bil edini Pleteršnik, ki so bili v knjižnicah v čitalnicah. Da sem jaz imel pač par izletov v kranjsko knjižnico, na čitalniški oddelek, ker sem se sposobil te, zelo takrat so to 110 let stari slovari, in brskal po njih naslepo, če, pač, da bi kakšne besede uporabne, ki sem izdelal pa v določenih besednih skupinah, da bi najdel. Ne? In tle sem je potem prikazalo tako zimišče, ki je pač se nekako pomensko tudi skladal, da se je pravi, to gre za prezimovališče, ne? In dejansko je pa ta grad, ne, pravzaprav tudi postane, je vedno, ko pritisne zima, se ljudje zatekajo tja prav za obzidje oziroma okoli njega, da preživijo. Ne? Pa druga stvar, ki je pa tudi še ne pri teh prevojih, ki je pa predvsem to, zdaj pa če smo pa nekaterih stvarih zelo gibki, ne, kot sem rekel, smo pa nekje dokaj oporni, ne, ker pač Angleži imajo to, da oni dajo dva samostalnika, skrat prijeljnik pa samostalnik, puf, nova beseda, noben, ne, trene za česom imamo, ne, brave heart, strong bow, da vem, steady hand, kar pot, ne, pa nas tega ni, moraš takoj pridevnik dati v, ne, možda tudi pravilno počnico, da se sklada samostalnikom, da se pravi, da že takoj namest eno besednje, da dobiš dvobesedna poimenovanja, pol, ki se dosti zgodi tudi potem, ne, da možeš, da kdaj žrtvuješ en del izvirnika, izvirnega poimenovanja samo zaradi tega, da dobiš v, potem v prevodu nekaj, kar ohrani del pomena, ampak da je tekoče, da ni neka predolga klobasa, ki pravzaprav tudi nima neke logične podlage, da bi v govoru nastala. Omenil si Franca Gradišnika, ko je bilo rečeno, da bo namesto Jakoba Jorkende on prevedel en del Harryja Potterja, je kar završalo v javnosti. Pa me zanima, kako sta se vidva z Brankom Gradišnikom uskladila glede vajnih prevodov, ali si potem kaj premiril? Ja, mislim, tle, tle, tle gre. Glede na to, da si ti prevaja pred njim in za njim. Tle gre za to, da Potter pa Martin sta dve pravzaprav diametralno nasprotni zgodbi. Prvo Potter je bilo to, da je pač založnik, tedaj še Epta, ne, zdaj je že pokojna založba, da ne ve, kaj je bilo, ker so se menili v glavnem z njim za ta prevod česte knjiga, neki niso našli skupnega jezika, da so mi nekaj nerazumne, ne vem, časovne zahteve, oziroma mislim, da so to, da sem hotel dati še dva pomočnika, da bi trije prevajali, da bi prej bilo, ne, in pač ni pristal na to, in so pač tako odvzeli in so dali naprej Gradišniku za prevajanje, ne. Medtem ko do tukaj pri Martinu, bilo pa to, da pač jaz sem takrat začel delati na Mladinski knjigi kot urednik in smo pač vedeli, da pač, če bom jaz zdaj to drugo knjigo pač prevajal, ob delu bo trajalo, ne, par let, da jih bom prevedel. Čeprav zdaj na to, kako Martin piše, ne se niti ne, pač bi ga živijel, ne, s časoma. Tako da dejansko tukaj je bilo čisto vse na neki osnovi sodelovanja, dostkrat so se sedli skupaj, jaz sem upovedal pa za rešitve, večinoma jih je sprejel, par je dal nekih drugih idej, s katerimi sem se tudi jesti, ne, smo potem tudi v, sem jih naprej uporabil in smo pripadali, ki potem tudi v enki, ne, spremenili par poimenovanj za to, da je potem konsistentno skozi serijo. Tako da ja, to je bilo čisto neko normalno sodelovanje. No? Sredi tako sem zgodišnjiko že prej, ne, tudi sodelovala, ki je Kolinova otroka prevajal, ne, smo lahko Tolkienovo knjigo, tako da ne smo se čisto v redu. Ti si rekel, da Tolkiena ne maraš, da ti ni tako prisotno zato, ker preveč hodijo. Kako pa je, a ti... Pri Martinu pa je, ja, ne, to je... Pa se kolero med sabo. Ja, ne, mislim, pri Tolkienu mislim, da je to problem, da sem ga prepozno spoznal. Mislim, da Tolkiena moraš ti tam v najstniških letih, nekako, kar gre vse za kanček bolj simplistično zgodbo, da gre pač neko to
pač gre za očeta te sodobne fantazije, kjer pravzaprav, kjer imaš, kjer ti lahko bereš, kot ne vem. Pač ja, on je hotel, da se to zgodbo, pa pravzaprav ne samo z gospodarjem prstom, ampak z vsem tem imaginarjem, ki ga ustvarja, on je hotel, da pač Britancem neko svojo mitologijo. Ne? In dejansko gre zelo te začrno-bele like, imaš zelo, ne, to je dobro, to je slabo, te imaš te junake, ki se borijo proti nadvladi zla. In mislim, da če bi jaz to bral, ker zavestam ten 16, 70, ja, bi padel noter, ne. Ampak jaz se ima, toliko nam mislim, da tam prvič pre, ne, 28-ih lotov, ali koliko in ne, ne bilo tako, ne, se je, ampak, mislim, še zmer dole, da skokrat boljš kateri good kind, ne, moj omiljeni. in je, ja, zato bi rekel, ampak ne, definitivno, mislim, brez Martina, brez Korkina ne bi bilo, ne, se vidimo, ne, pač koliko je pravzaprav on vplivno bil, kako je dejansko, kako so njegove podlage teh nekih biti raz, ne, kako so pravzaprav potem podlaga za toliko in toliko generacij nekih fantazijskih avtorjev, ki so vsi, sploh ta komercijalna fantazija, ki se je stvarjala, ne, potem nekem kalupu čist, ne, potem imaš, potem te pa umike, ne, od tega, ki so se potem začeli dogajati, tako so se začeli, začeli 90, med katerimi pač ne. Martina si tudi osebno spoznal, ko je v bistvu Slovenijo pred nekaj leti. O čem ste se pogovarjali? A ste se pogovarjali tudi o tem, kakšni so njegovi načrti? Ja, mislim, takrat mi je rekel, ne, povedal mi je, da pač, ej, v šesti knjigi, ne, bomo pa videli samoroge, ne, še ne čakamo, da bomo videli samoroge, ker šeste knjige pa še ni, pa ne. Čeprav se zdaj smo za te samoroge, ne, smo pet zvedali že v svetu ledu in ognja, ne, kjer se omenja, da pač so gor na Skagosu, ne, zbira, to je kraj, kamor bi, ne, se z teh prejšnjih knjig, vemo, ne, kamor sta Oša, pa Rickon Stark šla, ne, kjer pač, tukaj pač prikonu ni bilo treba naravci, cak laufat, ne, še za enkrat v knjiga. Tako da ja, ne, to bomo videli, kaj je tvoj, ne, ampak, mislim, zelo se, ali, ne, tudi sam, kaj nisem hotel tega sprašati za naprej, ker vem, da najbrž ne bi povedal. Jaz sem se rajsno debatiral malo, zelo vedoželjen človek, zelo ga je zanimalo, no, tako pač Slovenija, okolice, malo zgodovine, tako smo mu te gradove kazali. Je bil malo, so se pogovarjali tudi o prevodih, pa to, ne, in je, recimo to, on je imel neko pesna, ampak on je imel tako smolo, skrešim za smolo, on je imel pač inovativne prevajalce, ne, tudi, ne, kjer inovativno ni nujno pozitivna lastnost, ne, Italijan je sklenil, da pač je tisti jedan, na katerega se ta krvogulja na začetku prve knjige navode čist preveč vsak danji, ne, in se tam ona navode na rok od samoroga, ne, in je, ko sem zgrešil to pač to simboliko volka pa jelena, ne, kot simbol dveh družin v seriji. V francoski prevajalci se mu ni dal, da je te Direwolves prevedel kar v volkodlake. Ne, in je, tako da mi je pa dejansko, pa kar sem debatiral, jaz sem rekel, ne, ne, jaz sem to tako naredil, ne, že povedal pač etimologijo, kako sem te krvovolke sestavil, in je pač pa, ki sem dobil, ker sem mu dal knjige, ne, prevode, zaposvetila mi je, ena pisa pač, thanks for the direwolves, not werewolves. Thanks for the stags, not unicorns. Thanks for getting it right. Potem pa malo smo debatirali o teh, o pesmih smo, ne, tudi debatirali. Predvsem jaz sem ga zelo tem, pač, kakšen je ta The Baron, The Maiden, Fair, v knjigi nikjer nimaš celotna, ampak jo imaš samo po nekih fragmentih. Ne, in tam sem tudi pravzaprav, sem pa videl, kako sem, da sem šel upraviti korak, ki je rekel pač, da je to neka ta poskočna pesem, ker dejansko nisem se trudil toliko ohraniti nekih teh prvotnih, nekih schem rim, ki so, ampak sem šel zelo v nek ta ritamarske poskočice, neke pivske pesme, ki bi jo lahko ljudje prepevali, ne, ki ga žingajo. To je ta pesem, ki je v seriji, ki poje Ed Sheeran? Ne, Ed Sheeran pa poje, Ed Sheeran pa zapoje eno, ki je pa je pa on, ne pa The Cans of Gold are always cold, ne, on to poje. Je pa, sem pa ful vesel, da mi je pa Kastamirsko deževje, ne, da mi ga je pa rata tako prevezda, ko sem ga prvič slišal
v sebi mi rata točno za 5-6 prevoz. Aplavz vam. Ja. Treba ga aplavz sigurno los, ki sem vlada. Koliko od vas gleda Igro prestola? Koliko od vas se od nje gleda že en let? Koliko od vas čaka na naslednjo sezono? O tem si, no, serijo ste spremljali tudi v tvojem podcastu Glave. Tam se deluješ tudi z jezikoslovcem dr. Markom Kralnikom, ki je anglist, če se ne motim, in je eden urednikov fenomenske strani Watchers on the Wall. Ko si prevajal knjige, sta bila tudi v stiku, sta mogoče skupaj... Pa mislim, da smo neki tam na Jokerjevo forumu, no? Tem bilo še pred nadaljevanko, ne? Pravzaprav se večina teh stvari dogaja. Takrat mislim, da je tudi neki sodeloval noter, ampak je pa tako, ja, se pa zelo debatiramo, no? Z njim. Temu predvsem je bilo dobro, ker je on, da smo bili tako malo na kontaktu, v prejšnjih sezonah sploh, ker so imeli oni pač na Watchers on the Wall, ki je bila oziroma prvotna, bila tudi Winter is Coming, pa neka skizma, pa vse. Ker so imeli pa kaj bo, ne, pa predvidevali, ali bo to v unem delu, ali ne, ne, ko prihaja. Jaz sem pa, ker sem pomagal Tanji Dobrila, prevajalki, za TV, sem pa, za prvih 5 sezon sem vsakič dobil mi pošiljala, da sem, pač, da sem pregledal za kakšne termine, pa kar ni vedela za imena. Sem dobil tako 2 tedna pred predvajanjem celo dialog isto na dom. Nisem jo bral, ker mi ni bilo, tako prav nisem hotel brati za nekaj več. Se zveri, sam bo iskal pa noter v dom, ti stav, da sem videl, kaj je, če sem rabil podel, ampak je bilo pa glih tako mogoče, daj, da sem videl, pa so oni debatirali tam, ne, da sem rekel, ej, te lepo ta noter, ta oseba je v tem delu, ne, se pojavi, imamo zdaj konfirm. Ampak pač tudi niso oni, pač so pač to upoštevali, da gre za zelo interne, ne vrk, da niso tega pol objavljali. Ampak je bilo par, tako da sem se rekel, ja, vse skupaj. Zdaj, ko gledamo serijo, si vsak, obstaja vedno ta debata, kdo ima koga najraje, kdo upa, da bo kdo umrl. Kakšen odnos si ti vzpostavil do teh likov že, recimo, ko si jih prevajal, pa potem, ko si jih videl realizirati? Kateri je recimo tvoj najljubši? Moj najljubši, Sam Altarica, ja, on je jaz, ne. Dan Uf, Piflar, to je to, ne, to je, ne vem, pač odnos, tak imaš, z liki. Vaš parkat je ono, ki mi imel se zelo zabaven odnos, smo imeli z Caitlin Stark, ki sem se dosti kadrl na njo, zakaj bi ločeno stvari počne, da je raj malo pomisel, da sem se štekal njeno na peninske čez, pa da hoče bi malo strateškega razmišljanja, da lahko uporabila. Ja, pa sam so. To je blog, da je ono. Pa štega, veš, se to je super, ker to pa veš, da saj, što so dobri liki, ne? Če ti ustvariš ta kontakt, pa ne vem, pa Daenerys, tam, kaj je ono, ko slobodi služe, pa kaj so misa, da se bilo. To sem pa solzic potočil, to pa znam, da sem prevajal. Kada ja, da gaš, ne, a Tyr je ono zelo rad itak, ne? Kaj je šarp, pa to, pa prevajam. Sve pa sledi zanimivi te neki, ki jih najde te njegovi liki za uvode, za prologe pa epiloge, ki so prvi liki tako zmeri umrejo potem. Zmeri umrejo potem, ampak je zmeri fino potem, ko pravzaprav poiskati nek ta glas, ki ga boš dal temu liku, ker vse nekaj ga malo se varira, ne zvoda teh govorcev. Vse štikamo, pa ja, Johna Slava bih daja. Kakšno nadaljevanje pa napoveduješ? Kakšno nadaljevanje napoveduješ, mislim, ne vem. Jaz navijam za sebe, da bi sebe bil na vlastne postoje. Sam je kralj, Tyrion je pa njegova roka. Pa, tale, kaj je, oproda od Tyriona, ki zdaj zbrije, kot okoli, Podrik. Podrik, pa, je tudi, zelo zelo zelo.
na dvor. Dotaknila se zdaj še slovenskih klasikov, mi smo danes na Stritarjevi in Trubarjevi, teh dveh ni bilo v številki ena, ali tako pričakujemo dvojke, kdaj prihaja? Dvojka prihaja v... Dvojka prihaja letos. Letos plani sem bil sicer, da bi do predpoletja, ampak kot sem že prevedel, zaradi moje mojsterske alokacije časa in obveznosti, se to ni uresničilo, ampak bojo do knjižnega sejma. Se bo potrudil, da bojo vzeli, ker sicer ima Aljoša že pripravljeno sekirico in se bo šla visoško proti. Kaj greš spet na naslov knjigerita? Ne, to bo pa čez eno leto. Zdaj najprej se živi, najprej se pokaže, ne, in potem bo, ker itak bo, moraš do konca novembra nekaj tazgo, od novembra do novembra se mislim, da zaključi saj. Takrat ti zide polni, tako da, ma ne, ne vem, da je tukaj ljudi, še to ne vem. Zdaj, jaz bi tako rekel, ta knjiga leta ima ta naziv, ki se je mogel komisija jo prepoznati, da se jo dal med tistih pet, ampak, kako bi rekel, zelo lahko je dobiti ful glasov na knjižnem sejmu, če si ti vsak dan tam, po vsak dan nastopaš za ene 100-200 otrok, malo pokažeš to, gledaj, ne bom rekel, da nisem rekel, da je fino glasovati. Ne, je, ampak je, so se ljudje spresi, mislim, da se tudi kar se... Nekrat tako na živce, mislim, po svojem igre, sem ful vesel, ne, da je teh 10 000 izvodov prodanih, po drugi strani pa ono zmeriš, kaj imamo ta, jo, što se ne prodaja, kaj reče, viš, ne, kaj se prodaja, dobro, da je Slovenske novice se ful prodaja, kje se zdaj jaz, ne, pa tej stvari, tako da, ampak si pa, no, ne, si delam v tvari, da je. Da ima nekaj vsebno, da ni sam neka sproščena zabava, ker sicer je njen na mene, ampak da pravzaprav da požgečka, da smo nekako tistih počkih požganov, kjer hranimo spomine na prebrano oziroma da koga, ne, vse sem dobil te odzive, te sem bil najljubši. Ker je folk rekel, da sem prebral neko uno, pa nisem točno vedel, kaj je, in sem šel pred odbinar pesem, pa kaj tazo, ne, tako, da več ljudi malo na fito vržeš, da sežejo potem. Zdaj, ja, kaj bo zdaj v dvojki? Trubarja moram dati, ja, bo, pa ne, mislim, da pozdravljam skoraj. Definitivno moram Sovaščana, ne, ker je slika, zdaj, če sem že dobil občinsko plaketo, z njegovo sliko gor, ne, ga moram tudi, da na okaj izličen sem zameril. Dost, kar nekaj sodobnih, no, bo tudi od teh zadnjih let, recimo, teh so za Kresnika bili nominirani, pa da so ga dobili. Pričemer, tle je malo težava ta, da ljudje pravzaprav se bili ne bolj malo poznajo, ne, teh knjig. Zapravo, da bo šlo dejansko verjetno bolj na neko asociativno noto, ne vem, recimo Mojca Kumerdej, ne, Kronosova žetov, imamo pač li tega Kronosa, ki na Twitterju v te stari bohoričični slovenščini objavlja prevode Don't Fear the Reaper od Oesterkalta, ne, in potem jasno nek komentator pogrunta, da če je ta pesem o samomori, kako bomo pa zdaj naslednje leti na maturi, ali kaj? In do, ne vem, jezera Boruta, Tadeja Goloba, ja, še Boruta čakam, da spet kaj noga napiše. Viš, to bo moglo, Buko Smrek, Buka Smreko, to smo rekel, če niste prebrali od Boruta Goloba Smreka, Buko, vi pa ključi po sebe, dajte to prebrati, mislim, da je bila 2011, pa 2012 je bila nominirana tudi za Kresnika, je bila med 5 in med 10 in je zelo kratek roman, zelo kratkih stavkov, kjer ni niti ena črka odveč, kjer vsak stavk pravzaprav zareže z neko satirično, sarkastično ostrino v to slovensko telo. Tako, če ne vrat, kjer v knjigo bi rad napil, si želi, da bi jaz napisal to tam. To je Smreka Buka. Buka v Smreka, ne pa Buka še. Ali sem rekel po prvi, nekaj tako, pravno, te. Čeprav je res, da zaradi te knjige sem bil skoraj nogen v strehi, ki sem jo dal tasto za prebrat, ker not favorizira Špilar, samo je tasto je pa tu skvarka človek. Zaradi tega so tudi grunti goreli. Gledanje se s temi stvari, gledanjem jezero, ne, bo pač,
Zaenkrat se kaže, da bo profil od inšpektorja Tarasa na Tinderju. Zdaj, pač, zdaj se je toliko internet spet spremenil, da dejansko bo zelo bolj vizualno potreba delati. No? Recimo od Instagram story zdaj in še te vloge, ne? Nekako Walter bo verjel pač sicer kot neke screenshoti, ne? Teh pač thumbnaili video, pa prek naslovov video se bo dal kaj narediti. Spravo, ja, imamo Tinder, ki je bil čist neizkoriščen. Zelo zanimivo je to pravzaprav, kako je Snapchat, ki je bil v prvi knjigi, ki je šla, se je komi začenjal, tako ena varianta na Snapchat, da Snapchata ni več. Ne? Razen, če si srednja šolca, ali oni so tam, ampak kako se so vratili za Instagram stories, ne? Ki je kao sem mi pač 86 plus starci, ne, bi igral. Tako da bo neki, ne, definitivno bom tudi na našo, kaj že, zdaj, ime pozabil, sam sekundico bom model, ker zmeni moram dati kakšno tako malo zanimivost, ne, ker ljudje ne pozabil, ker sem recimo dal v, zdaj, Knobla, ne, mojega ljubega, tukaj bom dal zdaj Klaro R, ne, okej, okay, ne, ali to je Klara R, Klara R je pesnica, v kateri poznalo samo eno pesem, ki je bila objavljena leta 1864 v kmetskih in rokodelskih novicah. Ajo, prebera? Ja, evo, gre pa tako, da tale pesem, da bomo še malo poučni danes. Ko bi pač mi danih bilo na mest 200 rok, da bi tresla ti kadilo to lažnica vseh na dvog. Ko bi imela glas grmečih, te lažnim bi razodet, vsem v svetu, da največji čast in hvala gre kafet. Po širjavah, po daljavah, po da je človeški sled, po vseh hribih, po planjavah, jevi biti slabo pet. Ko več teže, let ne zmaga, stari Noe oslabi, Božja milost mu pomaga, vince delat ga uči. Res je dobro se krepčati sokom sada trpnega, vendar ni mu verovati, ker nas dene rad ob tla. Slavni gambrin, bistra glava, kuhat pivo nam veli, s pivom pa je spet težava, ker nemarno život masti. Odkoristiš ganga vina, satan sam ne sme zapet, ker brez njega ta mrcina ne bi vladala po svet. Voda grlu sicer brani, da se žejne usuši, pa tak pravijo modrijani, žabe v drogu zaleti. Ti pa, kava, vsej dobroti si izvir, po tvoji moč, marsikteri bolni sroti naglo mine dolga noč. Modri mož podpira glavo, jaren misli tarega, našel pa šele je pravo, ko s teboj se okrepča. Uboga žena od starosti, v revni bajtici medli, po okusu pa sladkosti tvoji zopet oživi. K tebi, ljuba, smo hiteli, klicali te na pomoč, a ko v družbi smo veseli, sukali se celo noč. Te zdaj pride ta moment, kao fucker season. Bodi bela, bodi črna, vedno služiš nam naprid, o dobroti tvojega zrna mora svet prepričan biti. Dokler bode zemlja stala, bival ta človeški rod, pela se ti bode hvala, ti boš vladala povsod. Dokler žena bo rodila, otročiče na tem svet, bo hvaležnih očina v čistu vedno da imet. Tudi jaz vesela rečem, kava, bod mi sestra ti, k tebi draga se zatečem, s tabole se v mir živi. Kako pa je z butalci? Rekli si, da si jih želiš spraviti v neko internetno obliko, pa ti ne gre, kako je zdaj? Aj, težko delati se ciljo na satiru? Težko je to, kar karkoli hočeš delati smart, in za satiru iz butalca dobiš realne novice. Ne vem še kaj, ne, mogoče bom kaj, mislim, da bo kakšna ta šprinca marogo bo neki, no, to pač pa, zdaj ne vem še, ali bojo pač te neki živalovarstveniki, ne, probali rešati, ali bo kakšna hipsterska varianta, neki bo tako, ne vem, zvezdica za spanko, veš, kakšne stvari so ponavljene, ne, zdaj zvezdica za spanko, pravzaprav imam že dve narejeni, kar še ne, mogoče boste kar obe, noter v eni imamo pač to žalostno zgodbo o R.C. Fizlju, ki se je neznano zakaj zgrudil na poti do materine hiše zaradi srčnega napada.
Ker to, kar mu je naredila zvezdica Spanka, je zelo nesramno, da medvedje usluga. Ker tip, dokler je imel kamen na mesta, se on je lahko živo, kakor je hotel. Mastna hrana, alkohol, drog. Dobi srce, čez pol ure mu je odpovedal, kaj ni strašal. Pa pač kometre patec, ne, kar pač, kar ga prijavijo, hashtag ni tu. Kaj je, še prizna, njegov theme song je. Na prvo knjigo se je dobil veliko pohvala, so bile tudi kritike? Ja, bilo tudi nekaj. Ena ljubših me je bila ena gospa, ki je pisala na Budo. Da, to je pa res nesramno, kako se jaz, pač sem se slikal s Cankarjem za naslovnice, kako to, da pač, ne pa že kar vsi se hočejo nekako služiti na Cankarjev račun. Res ne gre pa enkrat. Ena nekaj, dobil sem nekaj odziv s Facebooka, kjer je pač ta lepa vida, ne, ki je forum, ne, ki debatirajo, ker se je ena pridušala, češ, da kako je pa to šlo skozi, da pri dobri založbi, ne, ki pozna lektorje, da pride tako slabo lektoriran tekst. Da. Ja. Kako pa si profiliral avtorje? A so recimo sodobni avtorji, ki si jih upodobil v tej knjigi, ti dali kakšne knjige? Svetlana še ni v roka name priklicala, kar je dobra stvar. Vojnovič ne reče prebral, ki bi nikom omenil, ničesar, čeprav sem se parkrat videla. Ena stvar, meni se tako, da je res edina stvar, zaradi kjer sem bil malo živčen, kaj bo. Me zanima, kaj bo Lenard Zajc rekel zaradi svojega očeta, Daneta, ker imam noter, je enkrat, pač kar priznam, ki je zelo izmed kraj, ker znam zelo težke te momente Zajčega življenja, ne, kjer ga zajebajo, pač kaj zve, ne, kje pa pepela, smo malo joint pekatil, ne, pa trava, pa žgadica, pa to, ne. In mi je to malo tukaj, ker se zavedam pač, da je pač šala, ki je bila narejena, ne, pač res samo iz naslovov, pesmi, ne, ne, glede na vsebino. In ko sem ga, kar so se pelala skupaj na dob, kaj pa grejo vsi pravi slovenski moški vsaj enkrat v življenju, v okviru neke akcije, ki jo ima javna agencija za knjigo, vključujemo in aktiviramo. In ja, oni vodijo neke delavnice tam z, ne vem, se skoraj še reče zabornika, zato zdaj gojenci, ali ne, kako se reče, politično korektno, ne. Pa sem ga tako že malo hotel vprašati, sem tudi to, da ga vprašam, če je prebral, ker nekaj mi ne, in točki sem odpust tega prebral, ej, Tamala je tole brala, psi je podpisal, no, to knjigo, ne. Pa mi ta klasika, da jaz ti bravo, jaz mi kam pa on se nekaj tvojega očeta, da tebe ste gleda, sem se smajal. Tako da ti se bo zdi, še ne vem pač, če je zlatko za kladko, če bo, kaj bo on rekel, ne. Če bi daj kakšen čaj dobo, pokjer bomo kam stisla, ko bo zdrav, ko bi šel kot zdaj, to zdihmo. Tako da ne vem, bomo videli, kaj bo zdaj, kaj bo več teh sodobnih, kaj se mi bo zgodilo. Moram take izbrati, da ne znajo roko, ne. Okay. Da bi bil brutal, da bi dan nema, to znaš, bil duk s Romanom Karlamova. Ne, glede delam anketo, kako bi to znal. Ne, ne, sorry, zač pridem v muzika, ne, in je tvoja knjiga, tako da najbolj vidne mesto. No, ki smo kolegi, so vas niki. Ja, no se, sem mi hvala tako, da sem rekel, sem, ja, bom ti žeca zelo šel, ker je tema. Kako ne bom več nobene knjige zagnito. Zdaj, preden jaz zastavim še zadnje vprašanje, ti verjetno tudi nisi vajen, da večkrat verjetno nastopaš, kot se bliš, da se ne bi znal, kaj je razredo malo kaj. Ne, tako da bi čisto vedel, ker je fino, ker mi ni treba razmišljati naprej za celo uro, kaj bom pripravil, ampak sem sprov, pa itak, pa se čeprav pa, itak se kakšno vprašanje ponavljati, kot tisti, ki pridejo že četrtič in poslučati, že koče z mano vredno, kakšne odgovore tudi pobrajo. Preden jaz zastavim še zadnje, imamo še časa za dve do tri vprašanje iz publike. Komentar na to odločitev Filofaxa, da v bistvu uporablja žensko obliko kot neutralno obliko. To je bilo moje znanje. Meni je cool, ker dejansko pravzaprav gre
kolikor sem se znal, kolikor sem videl, gre pač dejansko pač sam za jezik, ki bo uporabljen v aktih, fakulteti in kjer bo pač bo pisalo, ne vem, pač, ne vem, vse predavateljice, to na mesto vsi predavatelji, pa vse študentke, na mesto vsi študenti in nič drugega. Nikoli ne bo tam, ne bo zaradi tega, ne vem, Robert Kroflič profesorica ali pa ne, Tine Kabjan študentka, ne vem, a veš, ne vem, kaj se bojo, da bo kaj, on tudi ta več, ne čak, zdaj gdje gdje gruta, ima mamo, a veš, kakšen predmet, kakšen študijska smer, ki je v moški, spolasa se v ženske. Ja, ne, to... Zdaj sem dolelo, kaj je si imajo smeri študija po imenovanju ženske spolu, kaj se pa grejo? Nekaj, me najbolj presenetil komentar, sicer sem gledal na televiziji. Tako da ne vem zdaj, koga so zbrala, ne? A so študenti tudi faksa, ampak verjetno so, ker je pred vhodom, ker je večina v bistvu nekako imela težavo s tem. Mislim, da je bilo večinoma, da so tudi mislili, da so po tistem, po tistih članjih, da prvi počakali, da bojo zdaj vsi študentke ratel, ne? Pa ni, mislim, jaz, mislim... Ok, slab PR. Ja, jaz razumem to čisto kot en pač eksperiment, dajmo pogledati, kaj je zdaj, koliko je to, so zločil s nekimi jezikovnimi normami, pa mogoče zdaj ekologa, ampak lej, se mislim, da čaka na pedagoški, da imajo, ne, imajo tudi že vse statute, ne vem koliko časa, čeprav, tam imajo takoj v prvi vrstici, to sem pa videl, ne, če kdo videl, kaj je krožil, kaj je takoj fejler, ne, kao pač, da je pedagoški, da imajo vse ženske spalo, ne, da pač pedagoška fakulteta je ta, ne vem, izobraževalna ustanova, katere ustanovitelj je Republika Slovenija. So že tam takoj pač malo tako. Ampak, ne vem, no, meni se znotraj tega, kar itak v teh akih, vse, a veš, koliko poslušamo na radio vsakeč, ki imajo javni razpis, pa imaš, ti govorijo 4 minute, iščemo tega, iščemo nekaj, iščemo to, pa pa na konca vse moške oblike v govoru, ne, v glavni so uporabljene tudi, so mišljene tudi za oba spola, zakaj pa ne, ni tudi kontra, mislim, ne vem, no. Men ni penis odpadl, no, ker sem to videl spola, da bi pa, sem tehnično gledal še zmer filofaksov. Ima še kdo vprašanje? Sem računal, da Aljoša vprašal, da sem že povedal, kaj bo vprašal. Zdaj sem ga pomiril, ker je pač tudi izvedel, ker še ni vedel, tako da vidim, da delam. Če sem ti uničil zadnje vprašanje, imam še enkrat. Ne, no, ne. Ne, čisto komentar, aktualen, zelo aktualen. Kako bi ocenil, tako, jezik, recimo v slovenski politiki, no. Kaj smo bili ravno priča zdaj, pa je tega, jaz mislim, da... kampanja. Da pri vseh vsebinskih grozotah je, so formalne napake, nekaj romanskih gledamo, kar je bo pustilo. Ok, vsebinska praznina. Če bi bila praznina, bi bilo še v redu. Problem je nižanje ravni diskurza, pa hujskanje, pa ne ve, kaj še vse, kaj... Dajmo se danes reči, dajmo se pri lepih stranih, da ne bomo različali. Zdaj, trenutno je tako slovenska politika taka stvar, da jo Russell Crowe iz A Beautiful Mind ne zna točno razračunati, kje na koalicijo lahko pride. Mislim, da imajo vsaki strani, če jo enega nijo ta, da bo gledal noter, da bo po matrici tam brzko pogledal, kaj bi se dal skrat spravo. Še nekaj si želel vprašati, ali je bilo kot vezali s politikom? Ne, v bistvu je bilo, pa se mogoče, sicer si rekel, da ne želiš, ampak svoboda govora, ne? Ja. V bistvu še danes jutri sem pisal in sličil nazaj, da v bistvu hujskanje, sovražni govor, da to je v kategoriji svobode govora. Kako je enostavno prepoznati, kje je meja svobode govora, evo, zelo enostavno? Ja, jaz mislim, da dejansko, pač se... Pač vsak ima, ja, svoboda govora, pa je desetle svoboda govora, mislim, da se stvari, ki se konča pri pravicah drugih. Da pač stvari, da pač ja, to ni svoboda govora, da zdaj pa jaz lahko rečem, ne vem, vse, ki gledajo ljubezen po domače, treba pobiti, ne. Več ni, ne, je prestopljena meja. Seveda jasno je, gre, na obeh stranih, ne, pa prihaja pravzaprav do skrajnosti, do ljudi, ki se derajo, pač, kratina nam je svoboda govora, zato, ker pač,
ne smejo javno hujskati, ne, k sovraštvu, pa k nasilju, na drugi strani imaš pa pač ljudi, ne vem, te, pač, pa si posodi, vsi, danes vsi hočemo biti ogorčeni, ne, to se tudi pari, da bi povedal, se zdi, pač, mislim, ta generacija ogorčenja, ta kult ogorčenja je med nami, pač, ker iščemo, kako bomo pa zdele ogorčeni, kako pa zdele danes, eno objavo, eno stvar na Facebooku, kada se bo razlizila, pa bomo mi lahko tisti Twitter pa rekli, pizda, kaj se gre. A ne, pač pa bomo tudi mi ogorčeni, izravljeni, da smo hitro, krat, potem pa res pa prije do neke gonje brezvezne, ki se na neko, ne, ne nekdo zahakla, na nek iz konteksta vzeti in se bo, evo, njih to, ne, pač, te ta, te premene na filofaksa, kjer imaš, pač, kjer si imel ljudi, ki so rekli, ja, meni se pa, lepo vljudno so rekli, pač, ja, meni se ne strina, ker se mi zdi, da to pa to pa to, pa so neke jeziko, jezikovne, mogoče tudi sociološke argumente, da, ki je v redu, ne, nekje pa, aaa, kurac, feministke, pizda, jaj, to se nam požerajo, ne, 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 to, to pa ni pravilo, ne, se mi pa zdi, to je pa brezvezan, mislim, ne, ne, pa, da je, ne, je, je pa, je, je pa res, ne, da po drugi strani, ne, sovražijo, ali po drugi strani pa to zavijanje ovato, pa neki trigger warnings pred, literaturo pa merka, da ne bo zdaj, kaj bomo pa dali otrokom, pa ne otrokom, mladini zabrati, no, zdaj, tako, kar se je zgodilo recimo, ne, na drugi strani. To je to, da bi zelo zanimljivo, da ponovat so to isti ljudje, ki pravo lahko govorimo, da lahko pobijemo to, kar hočemo, ampak, gled, kaj bomo pa otrokom dali zabrati, pa ne, oni so pa 19 let skupi stari, oni pa, da, pa za samo mora slišati, to pa, bog se vsi, ne, to pa ne. Ker, ker res verjetno celem leto, ko so se pripravljali na maturo, koli te teme niso omenili, ne. No, kaj, osem, samo mogo. Kaj imam šest pivke? Ti da zajemo, tako je to ima. Jo, mislim, da je svet in družba sta prekompleksne, da, da, da je to prekompleksna tvorba, da bi jaz kar kot pametoval tukaj pa upal si dajati neke dobročne sote. Če kdo hoče do konča sorda, se potem na gori, pa malo blage, da pokala, ko malo še. To sam bom sam pomravil nekoga, ki direkt s Pilatesom redi, da se pol roki. O tem, kar se dogaja na Firofaxu, smo govorili tudi na naslednjem dogodku Pazi na jezik, ki bo 18.6. tukaj, ob 18. Gost bo profesor dr. Marko Stabej, ki bo v delovni skupini, ki je sprejela ta sklep, oziroma ga predlagala. Senatu Filofaksa, Boštjan, tebi pa najlepša hvala za druženje, če ne bi bilo dogodka v osmih, mi morda lahko kaj potegnili, ampak sem prepričana, da se vidimo še kdaj. Hvala, vam pa tudi hvala, da ste prišli.